Jaz sem vizualna umetnica, pisateljica in ukvarjam se z različnimi zvrsti umetnosti, najraje pa s performansom. Kot prvo, top razstavo bi rekla Mednarodna vesoljska postaja, drugo, Japonska, Bivake, Bienale, tretja, Indija, Bangalore in New Delhi. Blejski grad mi ponazarja prepletanje različnih zgodb, različnih časov. Vedno me fascinira, koliko ljudi ga je obiskovalo, zapustilo svoje emocije, misli tu.